Dragi prijatelji, moja nova knjiga je zunaj. To je knjiga, ki je res nekaj posebenega. Veste, kakšne zgodbe so v tej knjigi? To so take zgodbe, ki jih ne boste nikjer drugje slišali. In to so same resnične zgodbe. 100% resnica, tudi vejice se nisem zlagal. In veste, take osebne zgodbe, kakor sem jih jaz povedal tukaj v tej knjigi, to ni človeka, ki je pripravljen to narediti. So noter tudi zgodbe, nad katerim se boste zgražali. Ampak jaz nisem hotel nič olepšavati. Jaz sem vse povedal tako, kakor je bilo. Kdo bi, ki bi takole knjigo pisal, bi vse olepšal, vse lepo napisal, da bi na koncu jaz najlepši človek na svetu izpadel in najboljši, najbolj pošten in najbolj dober. Ampak ne, jaz sem pa napisal točno tako, kot je bilo. In mogoče se bo kdo zaradi kakšne zgodbe tudi zgražal. Žal, ne morem pomagati, samo resnico sem povedal. Drugače pa iz vseh teh mojih resničnih zgodb lahko zelo, zelo veliko naučiš. Zato je tudi naslov te knjige Vse se da, če se hoče. V knjigi niso samo zgodbe. So tudi nasveti za življenje in za posel. Zakaj je naslov te knjige Vse se da, če se hoče? Zato, ker jaz v to močno verjamem, da se res vse da, če je želja in volja dovolj velika. In veste, to ni nekaj, da sem jaz nikje prebral, zdaj vam pa tukaj naprej podajem. Ker veste, veliko knjig je tudi napisanih tako, ki je nekdo prebral 20 knjig, pa je pol iz tistih 20 knjig eno naredil. Ne, pri meni so čist vse moji primeri iz prakse. In vam bom povedal samo dva primera, zakaj jaz verjamem, da je vse možno, če je želja in volja dovolj velika. Veste, ko sem hodil osnovno, pa tudi srednjo šolo, jaz sem bil za punce grdi raček. Ne, da me ni nobena pogledala. Še norce so se z mene delale. Spomnim se, ko sem bil v osnovni šoli eno zaljubljen, me je še nekaj zatočila učiteljno za telovadbo, ker sem nekaj naredil, nič posebenega. Nekaj sem, en flek sem na tem pustil, ker sem plezal, nič ne bilo posebenega. In ko pride učitelj, tovariš, poglejte, Tomaš je pa sceno zamazal. Učitelj me pokliče, jaz pred njega stopam, on sam tuf, tuf, dve klafute in tiste klafute niso nič bolele. Bolelo je to, da mi je tu naredila punca, v katero sem bil zaljubljen, ko sem 24 ur na nov mislu pa gruntov, kako bova enkrat skup, pa ne vem kaj že vse. Pa ni bila to edina. Jaz sem bil čist neinteresanten za punce. Ampak jaz sem sanjal, da enkrat bom pa tudi jaz ena velika Kazanova, tako, ko so bili moji sošolci, pa prijatelji, pa znanci. Sanjal sem in upal sem in vse sem delal v te smeri in po parih letih sem jaz postal najbolj zaželen moški v tej dolini naši. Skoraj čist vsaka me je hotla. Pa lejte, nisem bil Brad Pitt, nisem bil glih smotan, lepko Brad Pitt pa tudi nisem bil. Lejte, vse se da, če se hoče. In tle not v knjigi boste prebrali, kako mi to ratalo. Tako da, če kašem fanto bo puje, da ne more punce dobiti.
Ta knjiga ti bo odprla oči in ti skoraj garantiram, da boš punco dobil. No, to je en tako osebno področje. Zdaj, da vam pa še povem primer iz poslovnega področja. Lejte, ko sem bil star 19 let, sem sanjal, da bom enkrat imel svojo diskoteko. Seveda, po pravic povedano, o tem sem sanjal tudi zato, ker pač sem hotel biti frajer pred puncem. Ampak veste, kaj je bil problem? Ko sem jaz to začel sanjati, sem mu v žepu ene 2000 evrov. To zdaj tisto vsoto preračunavam na to, kako bi danes to zgledalo. Ampak naredi diskoteko, tako, ko sem jo pol naredil, je bil pa strošek, kada bi zdaj rekel 2 milijona evrov. Bi rekel, vsak normalen človek bi rekel, nemogoče, kje boš ti diskoteko naredil, ko imaš 2000 evrov v žepu. Pa veste, takrat ni bilo tako enostavno dobiti kredit na banki, kakor ga je danes, pa taka nizka obrestna mera. Moje podjetje ima zdaj kredit z 1,8% obrestno mero. Mislim, to je noro. Jaz sem ugoden kredit dobil takrat za 18,42% obrestno mero letno. Musim pa še lizinke, je bilo pa še dražje. Ampak glejte, jaz v tistega trenutka, ko sem začel sanjati, da bom imel diskoteko, sem čez 7 let odprl eno najboljših in najbolj prepoznavnih diskotek v Sloveniji. Nikakor ne bi do tega prišel, če ne bi sanjal, pa če ne bi bila volja dovolj velika. In če vi močno verjamete v to, da vam bo nekaj uspelo, vam bo uspelo. Pa to jaz ne povezujem, jaz nisem tist, ki verjamem v neke energije, pa zdaj, če si bom nekaj želel, pa bo ena energija v vesolje šla, pa pol nazaj še hujša prišla. Ne, niti približno v to ne verjamem. Veste, kaj jaz verjamem? Jaz verjamem v preprosto človeško psihologijo. Če si ti nekaj ful želiš, boš pol vse naredil, da boš do tega prišel. Tako, ko sem se jaz ful želil, da bom enkrat punco mu, pa da bom jaz tudi enkrat magnet za punce, sem vse delal, da bom prišel do tega. Sem razmišljal, kako, kaj sem narobe zdaj naredil, da me je una od je, pa tako naprej. In tako je na vseh področjih življenja in v poslu povsod. To je knjiga, ki vam lahko spremeni življenje. Garantirano. Lejte, debelost. 556 strani. Samo še ta teden jo lahko kupite za 29 evrov. To je cena v predprodaji. Link najdete v opisu tega videa. Lahko pa kupite 3 knjige in če kupite 3 knjige, vam jih osebno dostavam. Zdaj mogoče se kdo sprašuje, zakaj bi kupil 3 knjige. Veste zakaj? Zato, ker je takale knjiga zelo, zelo dobro darilo. Kar nekaj ljudi je že naročilo 3 knjige. Seveda, eno zase, 2 za darila. Tako da, če ste tak človek, ki jaz, da ne veste, kaj bi človeku za darilo kupil, pa da zmerem ne kupite flašo, ki se pol tam nekje vala, dajte kupite knjigo, ker največjo uslugo bote človeku naredili, če mu kupite to knjigo, pa če bo seveda prebral. Knjiga vam lahko spremeni življenje. Tako da, to sem vam imel
zapovedati. Naročite knjigo, parih dneh jo dobite in boste videli, da boste navdušeni na dno. Hvala, pa lepo se imejte.